Živjo, glede na to, da je to moj prvi vlog na Lidlovem YouTube kanalu, se mi zdi pravilno, da se mečkano predstavim. Moje ime je Aljaž, ukvarjam se s fotografijo in videoprodukcijo in ponovem sem se pridružil še Lidlovi ekipi Vitalnice. Torej, da gremo kar na jutrišnjo turo, torej plan je sončni vzhod na vrhu Begunjščice po Y-grapi. Trenutno razmere so zelo stabilne, naslednji teden pa pride to obilno sneženje, in je pač zadnji čas, da se izkoristi takšne razmere. Ne? Grapa Y ni lahka, je označena kot zelo zahtevno brezpotje in je ne priporočam vsakomur, sploh ne začetnikom. Tako da tudi za takšne vzpone, ki jih jaz ponovadi izbiram, priporočam ustrezno šolanje in izobraževanje za to, da se pač ljudje pripravimo na takšne ture. Tako da, ne čisto vsega posnet, če je on šel gor, lahko grem tudi jaz, to pravilo v hribih ne drži. Ok, vreme nam kaže zelo tako 50-50, 50% šanse je, da bo nor sončni vzhod z norimi barvami med meglo in oblaki. Obstaja pa še tista 50% šansa, da pač zna biti to ena sama megla in pač da se sončnega vzhoda ne bo videlo. Ampak včasih je treba mičkano pač raskirati in pač vidiš, kaj je. Raskirati v smislu vizualnega dela, ne življenjskih odločitev. Ok, nič, zdaj pa se grem jaz kar pripraviti, opremo in počas spati, da še ujamem kaj spanca danes. 4 ure spanca danes. Čau! Kva se zapira? To je megla po boje na ono stran, na Avstrijo. Pol urce pravi do vzhoda. Pol urce do vzhoda? Torej, gremo pa tjano. Boj se tako neče sliši zaradi vetra, ampak ok. Upaj, da bomo imela gor. Ki razgleda, ne? Zdaj enkaj se pokažu tjale gor. Ajde, kapci. Ampak se bo odprlo, ne? Ja, vidim. Zadnji je ful lepo, ne? Tukaj, ko gremo, je posle zabit. Ampak, glej, jaz sem optimist. Verjam, da vas mogu. In da bo, ne? Če bodo vlaki. Ja. Tura je uspešno zaključena, midva sva varno prispela v dolino in zdaj sva se odločila, da bova naredila en povzetek ture tukaj v tem gozdičku, zaradi tega, ker na parkirišču je bilo precej pohodnikov, ki so se spravili na zelenico in je bil malo direndaj in je težko posnetki tazga v tem primeru.
ko pridemo na vrh, si ponovno prvošimo kakšne proteinske tabelce ali pa proteinski napitek, ampak danes je gor, kot ste videli, tako pihal, tako je bilo mrzlo, da ni bilo neke hude želje po prehranjevanju. Kaj pa še najbolj paše, ko prideš v dolino, je pa to, da se lahko oblečeš nazaj v udobna oblačila in si prvošiš pol nekaj za pojest ali za popita, kakorkoli. In jaz imam danes s sabo en tak zelo dober kuki in pa, kaj pa, čakajte, tarararam, high-protein drink. Kjerega? Kolada, čokolada. Kolada, evo, jaz pa vanilija, ne vem, čisto odgovarja. Top, top. Malo pošekamo. Malo pošeki. Wow. Tole pa sede, če že vzhod ni bil tako, ker sva upala, da bo, ne? Vsa nagrada je dobra. Direkt uživa. Direkt uživa. O, živjo! Živjo, živjo. Ej, a imate še kakšen tale proteinski napitek? A ja, tega? Ja, imam, sam imam doma. Lahko se dobimo pri meni, pa gremo še skupaj do mene enega spit. Ok, zmenim, važi, potem se dobimo pri tebi. No, to je bilo to današnje ture. Jaz upam, da ste uživali in se vidimo čez en mesec, verjetno. 3 tedne, 2 tedna. Tu smo se presenetili. Čau!